Evo, Žiro, ura je 10.36, 16.11.2017. Jaz bi nazdravil Borutu Pahorju z mojim bezgovim vinom. In dokler zdaj ne boš ti odstopil z vseh funkcij v Sloveniji, se jaz politično več ne bom oglašal, ker imam česen za sebi. Tako da, nazdravim. Moj vin. Kar dober. Borut Pahor. Z Bogom.